Kako se gore se te bo smejala, kdo more s takem hoditi. Dok ti nisem všeč. Preblec se pet. Pa hitro, da ne zamdeva upraviva. Ko bog pa le obdrž. Kaj vi veste? Jaz imam spomine. Sem vesela. Kako sem vesela. Ne boš 4 tedne bremen, pa si še na ulico ne boš upala. Tako te bo sram. Ježiš, kdo pa govori o meni? Tamle pa rase pod lesek. Ta čas je, da grem. En mal še počaki, se nič ne mladi. Drugač zamdim, pozn je že. Nič še ni pozno. Kako naj pridem v Ljubljano, če še odlašam? Pol loka manj časa ostane. Daj mi roko, Meta. Medva bova misliva eden na drugega. Jaz že. Po mestih je navada, da se prijatla, če se imate rada, polupta, kadar gresta eden od drugega. Na lic, če ni drugačna usta, tako delajo prijatelji. Med vas sva prijatla, a ne? Sva že, če ni greh. Kogače biti greh.